Ja, pač glede na to, kaj sem razbrala iz videoposnetkov o tem, kako živijo, se mi zdijo njihove zahteve precej smotrne. V končni fazi oni samo zahtevajo to, kar jim glede na delo, ki so ga vložili v svojo državo, dejansko pripada in samo nek existential minimalen standard. Ja, glede na to, da pač deljenje tega znanja, ki ga Evropska unija že ima, je praktično zastonj, je možno. Poleg tega pa v končni fazi bomo mi še zmeraj več teh dobrin in sredstev, bi jih lahko delili s tistimi, ki jih imajo manj. Mogoče tako zaradi malo izmenjave perspektiv, recimo starejši imajo neko širšo sliko na življenje, pa bolj se zavedajo teh lepih, mehkih trenutkov, se ukvarjajo z trivialnimi problemi. Na splošno imajo en tak fokus, ki ga mogoče mladim primanjkuje. Tako ga lahko recimo razumem po najboljših močeh te potrebe starejših in jih tudi hkrati podpiram, pač njihove zahteve, ki se mi zdijo zelo smotrne. Ja, apeliram na te slovenske in tuje politike, da naredijo vse, kar je v njihovi moči, da se ta situacija izboljša.